Torej, ponovno je dan Šom, kdo vse se tukaj lahko predstavlja? Predstavljajo se danes vse članice skupine Šom, torej Šom kot krovna organizacija Univerza Minerva, Zavod PIP, Zavod Litera, oziroma Založba Litera, torej tudi študentske publikacije, Dostop.si in MC Šom, torej Medijski center Šom. Predstavljajo se tudi Zdrava zabava in tovarne podjemov in klub študentskih in dijaških družin, solidarnostni sklad, zavod, ustanova za pomoč mladim in tudi druge članice skupine Šom, Kuč študent recimo in tako dalje. In kaj pa misliš, da je glavna dobra lastnost torej tega, bi lahko rekli, sejma tukaj pred Štukom? Glavna dobra lastnost sejma je predvsem ta, da študentje vidijo, od koga dobijo vse to, kar dobijo, ker mislim, da je ravno v tem problem, da študente, ki grejo recimo na, ne vem, recimo jezikovne tečaje, vejo, da imajo opcijo iti na jezikovne tečaje, ampak ne vejo, da jim to ponuja Šom in Univerza Minerva. Pozdravljeni, kaj danes tukaj predstavljate? Torej, lep pozdrav iz Gorenjske, če lahko to posnamete, po kranjski diši. Prihajamo iz organizacijske enote študentske organizacije iz Kranja, Fakultete za organizacijske vede. Smo v bistvu nekako pomanjšena oblika Šoma, imamo tudi 4 sektorje plus info.točko. Pač organiziramo različne projekte za naše študente, od brucovanja do ekskurzije po Sloveniji, športne rekreacije in še mrsikaj se najde. Zato vas vabim, da pridite kaj v Kranj, da boste videli, kako je pri nas, pa seveda na kranjsko klobaso. Seveda, in kako se vam zdi danes tukaj? Tukaj? Ja, sonce sije, dobra družba je, ma, kaj če človek lepšega? Pa mislite, da se tudi ostale članice počutijo kot en velik del Šoma, ali se vam zdi, da bi mogoče se zgubljali na svoje? Mislim, da smo deloma ločeni, ampak delujemo pa kot celota, ne? Da se vse članice skupine Šom še vedno zavedajo Šoma kot krovne organizacije, ampak da nekako delujejo, no, na svojem. Ne? Se tu je v bistvu tudi namen članic skupine Šom. Ne? Mogoče me še zanima, zvečer je tukaj še zabava z skupino Kingston, bi lahko še kaj o tem povedali? Ja, vsakič dan Šom pospremi tudi večerni del, to je koncert. Letos so to Kingston, upam, da se bomo lepo zabavali.